Čas je za Neo. Kaj ti pomaga 1000 filmov, če jih dlje časa iščeš, kakor gledaš? Neo vse vsebine zbere na enem mestu. Dokumentarci, komedije, akcija. Stop! Kakšna akcija? Režiser reče akcija. Če režiser ne reče akcija, ni akcije. Ja, tako je v tekstu. Dokumentarci, komedije, akcija. Reče. Akcija. Neo.